Dobrodelnost nas združuje in osrečuje. Zato darujmo za enake možnosti slovenskih osnovnošolcev. Tradicionalna humanitarna prireditev, ki jo bosta povezovala Ula Furlan in Nik Škrlec. 31. dobrodelni Miklavžev koncert. V nedeljo ob 20. na prvem programu Televizije Slovenija. Zbudi vikinga v sebi. Predviden sklad za viking maksimalnih 25 milijonov evrov. Viking Loto. Vse je v tehniki. Samo jutri pri nakupu izbranega izdelka lahko prihranite 10% ali pridobite trojne pike. M-Tehnika. Živim, gradim, uživam. SKB stanovanski kredit. Stop fiksnimi obrestnimi merami. SKB banka. Naravi vračamo skrben objem z okolju prijazno ovojno vrečko. Tisoč in en svet. Močna ponudba za super moč sluha. Slušni aparati z brezplačnim zavarovanjem. Odkrite svojo moč sluha z Neuroto. Pokličite 080-5076. Prihranite z Volvo Outlet cenami. Vozila Volvo iz zaloge odpeljite s financiranjem 4,99% fiksno obrestno mero ter z dokar 3 leti dodatnega jamstva. Izkoristite ponudbo več na volvocars.si. Črni petek v Big Bangu. Izberite prenosni računalnik Microsoft Surface že za 999,99 evra. In zraven dobite naročnino za Office 365 brezplačno. Svojo napravo tudi zavarujte. Wow, Big Bang. Preizkusite novo pričvrstilno kremo Corega Max. Pričvrstitev in zaščita. Klinično dokazano. Zagotavlja najmočnejšo pričvrstitev in petkrat več zaščite pred nabiranjem delcev hrane. Uživajte v hrani brez zadrege. Z novo pričvrstilno kremo Corega Max Hold and Seal. Začeli bomo s flambiranim začinjenim škampom, ala... A, nimam časa. Ala kardinale. Nimate časa? V Adiko dobite kredit ekspresno hitro. Nove stranke pa zdaj ob prenosu poslovanja tudi brez troškov odobritve. Če se vam vedno mudi, ste z nami lahko hitreje na cilju. Adiko Bank, vaša najboljša izbira za hitre kredite. Spletni teden mimo vrste. Ne zamudite ekskluzivnih ponudb v tednu popustov in ulovite zadnje artikle po norih cenah. Nakupujte z nasmehom na mimovrste.com. Živi pravljica v knjigi? Ali se čisto po naključju zgodi? Glejte, sneži! Naj bo pravljično vse leto. Z darili iz Mladinske knjige. Dobrih stvari ni nikoli preveč. Zato lahko v Mercatorju prav vsako sredo izkoristite kar 25% popust na izdelek po vaši izbiri in tako prihranite. Z vsakim nakupom pa zbirate še pike. Mercator. Kaj če obstaja pralni stroj s čarobnim gumbom, ki resnično neguje vaše oblačila? Učinkovito, varčno in preprosto čarobno. Korenje.